Dobrodošli še v Vrtincu, namreč v današnjem prinašamo nekaj nasvetov za vse tiste, ki večino dneva tipkate po tipkovnici računalnika, klikate z miško, brskate po telefonu in podobne stvari, ki vključujejo samo naše prste. Namreč vsi ti gibi obremenjujejo male sklepe na naših rokah in kako jih ohraniti zdrave z Ivico Flismako, doktorico medicine. Ivica, dobro jutro. Dobro jutro. Kot rečeno, danes praktično vsak od nas more vsaj del dneva preživeti za računalnik, ali pa na mobilnem telefonu, skratka, temu se je skoraj da že nemogoče izogniti. Na kakšen način pa vendarle poskrbeti za to, da bodo naši mali sklepi zdravi, oziroma kaj se sploh dogaja, ko imamo to neko čudno držo za tipkovnico z našimi malimi sklepi? Pravzaprav smo si delo procesirali na ta način, da smo v prisilnih položajih, ne le samo glave, vratu in zgornjega dela telesa, trupa, temveč tudi roke, na katere pogosto krat pozabimo. Dejstvo je, da te roke delajo veliko težav, ne le pisarniškim delavcem, recimo delavcem na bankah, uradnikom, temveč vse pogosteje pravzaprav v vseh službah, tudi nam, zdravnikom, saj smo nenehno vezani na ta računalnik in na prisilne položaje. Prisilni položaj roke pomeni roko na miški in seveda zato miško nenehno balansiramo, rangiramo in poskušamo ujeti tisto na ekranu, kar pomeni, da roka v tem položaju ni v normalnem fiziološkem položaju, posebej ni v normalnem položaju, ker je nenehno v enem in istem, zato ker je v prisilnem in ker je v enoličnem. Ni nekih prostih gibov. Zaradi tega prihaja do napetosti v zapestnem kanalu, na rokah prihaja do neprijetnih občutkov v malih sklepih rok in pogosto postajajo te roke otrdele, okorne, rigidne. Ne le, da moramo med delom veliko krat prekiniti, temveč tudi vaje, ki so temu nekako namenjene, so dobrodošle. Vsako masiranje teh sklepov na dlaneh, prstih, vsakega posebej in raztezanje prstov rok nam lahko veliko pripomore k temu, da se staranje malih sklepov na rokah, kako rečemo, tako imenovane artroze in artropatije začnejo čim kasneje. Tako, če imate kakšno vprašanje tudi na to temo, vzemite telefone v roke in pokličite na telefonski številki, večkrat se boste izpisali tudi na vašem zaslonu. Sabo ste prinesli tudi nekaj pripomočkov, ki so lahko, na primer, v službi, tako na delovnem mestu, kar dobra sprostitev, ko imaš v eni roki telefonsko slušalko, se z nekom pogovarjaš, pa ne rabiš ravno držati v rokah pisala, lahko uporabljaš kakšno takšno kroglico, da vsaj malo razgibaš svoje sklepe. Ja, veliko krat smo rekli, da recimo lahko gospodinje doma z gobico za pomivanje posode. Ne? Potem smo ugotovili, da je to nevarno zaradi tega, ker ta posoda pri ljudeh, ki so okorni v rokah, zdrsne, se razbije in si lahko tudi poškodujejo. No, te drobne žogice pravzaprav niso škodljive, so tudi prijetne in dejansko so lahko ne samo kot relaksacija med stresnim pogovorom ali med delom, ki je napeto, temveč prav so namenjene razgibavanju malih sklepov rok. Krepitvi mišic dlani, seveda je to žogica, ki je na en način prijetna, tudi na otip dobra. Potem so to določene, da rečemo, obroči za krepitev mišic dlani in prstov. Potem imamo na primer pripravke stare tradicionalne kitajske medicine, ki sproščajo. Marsikdo misli, da je to samo za stopala. Namenjeno je predvsem ta dvojček, ki je namenjen relaksaciji mišic dlani in takšno rolanje po teh valčkih nam lahko prinese veliko dobrih občutkov, tudi sprostitve, na drugi strani pa pravzaprav aktivacijo vseh točk akupunkturnih in refleksnih točk na rokah. Tako, nekoga imamo tudi že na telefonski liniji. Lep pozdrav, kdo je z nami? Ja, pozdravljeni. Pozdravljeni, izvolite. Veste, kaj pa mene zanima? Naprimer, jaz moram pa jemati hormone Armidex in me nekaj zanima. Zelo bolijo sklepi. Zdaj ne vem, a to gospa doktor tudi lahko odgovarja, ne more. In sicer po operaciji, a veste, moram jemati in to zelo vpliva na sklepe, zelo bolijo sklepi. Kaj je v tem primeru? Dobro, najlepša hvala za vaše vprašanje. Še nekoga imamo na telefonski liniji. Lep pozdrav. Ja, dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Jaz imam pa samo eno kritiko za gospo ali za doktorico, kar je. Kličem pa iz Primorske. Nikoli ne omenjajo, nikoli fizičnih oseb, samo uradnice, pa takih strojev, nikoli pa nismo si postavljeni fizične osebe. Tako. Ali delo na
tudi, za trakom ali tudi delo tudi v drugih rečeh. Do te tematike še pridemo. Tudi Hvala do te lepa. Tematike še pridemo. Hvala lepa. Torej, jemanje hormonov in bolečine v sklepih, je to lahko povezano? Poglejte, arimideks je v bistvu terapija, ki se ji ženske ne moremo izogniti, kadar smo v takšnem položaju in kadar je to nekako neobhodno. Dejstvo, da ima zdravilo stranske učinke, ki jih poznamo in med katerimi so tudi bolečine v sklepih in pravzaprav nas te potem pehajo od zdravnika do zdravnika, delajo velike dvome in seveda tudi povzročajo nek sum, da se je bolezen razširila, temu ne moremo ubežati pravzaprav. Takrat v takšnih primerih so te žogice, so potem žogice z bodicami, so prav ti relaksacijski valčki večnamenski. Ne samo za sproščanje teh bolečin, lajšanje bolečin, tudi zato, da se mi sprostimo in da tiste napetosti nekako razvodenijo. Hkrati se upravičujem, gospe, ki je klicala, ne pozabim. Moram reči, da so ljudje, ki delajo na zemlji in delajo fizična dela, pravzaprav moji najljubši pacienti, ampak nekako si ti ljudje najmanj tožijo in najmanj jočejo, veliko krat si sami pomagajo, tako da zato jih tudi veliko krat tudi izpustim, ker vem, da so bolj ročni tega. No, pravno s tem bi bilo povezano nekako naslednje vprašanje. Kot rečeno, obstajajo tudi poklice za tekočim trakom. Enolični gibi, res da ne toliko teh manjših sklepov, pa vendarle tudi prelaganje nečesa. Poglejte, tekoči trak je zagotovo ena od teh stvari. Drugo so potem ta pakiranja različna, ne? Tudi pri sadju, zelenjavi so obremenjeni mali sklepi rok, ne samo zaradi dvigovanja, ampak zaradi ponavljajočih se gibov. Potem pleskari, zidarji, ne? Vsi delavci, ki uporabljajo tudi, zdaj da ne bom drobila, no, ampak so delavci, ki uporabljajo roke. Na kakšen roke. Način potem lahko oni, naprimer za te male sklepe sva dala žogice, masažne? Če sem iskrena, tem ljudem težko ponudiš gibalne tehnike, zato ker so cel dan obremenjeni. Zagotovo je potem parafinske kopeli, naprimer, kjer roke relaksiraš, obložiš z neko toploto, kadar niso vnete, seveda. Potem določena mazila, olja, obliži, spreji, kreme. Vse to je tisto, s čimer si lahko pomagajo in kjer lahko na določen način, ne samo z masažo, raztezanjem, temveč tudi z dobrodejnimi učinki sestavin določenega mazila olajšajo bolečine v mišicah in sklepih. Mazila in kreme delujejo na ta način, da pospešujejo prekrvitev v malih sklepih. Vemo, da je to periferija, da je zelo oddaljeno od centra in seveda na ta način moramo nekako pomagati podpreti telo. Še nekoga imamo na telefonski liniji. Lep pozdrav, kdo je z nami? Halo, izvolite. Dobar dan, Marina iz Ljubljane kličem. Pozdravljeni. Jaz pa delam v kuhni kot kuharska pomočnica, ne? In sem veliko v stiku z vodo. In zadnje časa pač opažam, da mi pač te prsni sklepi pač utekajo, ne? Kaj v tem primeru narediti, kaj sem pa že artrozo kolko, ne pa kolino. Najlepša hvala za vaše vprašanje. Tudi voda ali pa emulzije v proizvodnji, ki tečejo po rokah, močno vplivajo na sklepe ljudi. Kako to oblažiti? Vsa ta kemijska sredstva, tudi razkožila v medicini, podobno kot v kuhinji, kjer je HACCP zelo močno prisoten, pravzaprav ne nadražijo samo kože, ampak tudi globino. Razpokajo nohte, ob nohtje in seveda so te roke bistveno bolj dovzetne za vse dražljajo tudi od zuna, posebej na mraz, zlasti tudi na vodo. Dejstvo je, da parafin kot tak, ki smo ga že omenila, lahko zaščiti povrhnjo plast kože, da na ta način tudi naredi eno prevleko, da rečem, zaščito za roko, ne samo za nohte, temveč za kožo nasploh, da na ta način prekrvi sklepe, da lažje nekako odpravi tiste prve bolečine, tudi nekaj oteklin. Vendar je pri oteklinah, če sem dobro ujela, gospo, potrebno biti previden, saj močne otekline, sveže otekline, rdečina, bolečina, oteklina so prvi znaki močnega vnetja, zmanjšana funkcija sodi zraven, kar seveda pomeni, da v takem primeru pa izrazita toplota ne dene dobro. Kako pa zaščititi, naprimer, ravno roke pri delu z vodo v kuhinji ob raznih strojih, ki jih, naprimer, hladi voda? Veliko teh del zahteva zaščitne rokavice, kadar govorimo o rokah. Čeprav so včasih zelo neprijetne za uporabo. Izredno neprijetne, tudi v medicini težko, kdaj stipaš določeno, ampak je nekakšna barijera pred vdorom nekih tujkov agresorjev na telo. In seveda so rokavice tiste, ki so najbolj enostavna, pravzaprav najbolj priročna zaščita. Sicer pa redna nega rok, ta krema, marsikatera mazila lahko v veliki meri pripomorejo, tudi linolno mazilo,
ki ga delajo recimo posebej v naših lekarnah tukaj v okolici. Krema za otroško ritko naprimer je izredno dobrodejna in dela lepe roke, ne samo da zaščiti in blaži rane. Tako da na ta način lahko najdemo tisto, kar je naši koži najbolj primerno. Tudi mnogi športniki imajo obremenjene te male sklepe, namreč različni lezavci, športi, zrazito, ja. Tenis, golf. Ja, pri tenisu je bolj nekje zapestje na udaru, enako pri golfu palec, palčna kepa, medtem, kot plezalci so pa dejansko zelo, zelo in izrazito obremenjeni, pravzaprav na vsakem členku, kadar se dvigajo in spenjajo, tako da tam je potrebna pa širša obravnava. Glede na to, da se najin čas skorada že iztekel, ko pride že do nekih, ljudje ponovajte, krat šele, ko je nekaj že narobe, ugotovimo, da je nekaj narobe in se tega začnemo obnašati, kar bi morali početi že prej. Ja. Kako skrbeti, morda tudi preventivno, na kratko nekaj stvari sva omenila, ko pa je vendarle potrebna kurativa, čemu se potem izogibati, da ne bo poškodba še hujša? Predvsem mirovanju. Mirovanje je najslabša oblika, ki si jo lahko izberemo. Torej skozi kakšne vaje? Zmeraj vaje in samo masaža, ne, vsakega členka posebej, vsakega prsta posebej, najboljše s kakšnim mazilom, ker roka lepše drsi, hkrati pa raztezanje členkov na rokah. Res, da je na začetku boleče, ko se tega navadiš in ko to redno počneš, pa pripomore lažje. Hvala lepa za ta pojasnila, vsekakor se bomo na to temo še dobili tudi na parafinske kopeli, še posebej, če bo v naslednjih dneh kaj nižja temperatura. Tele dnevi so kar pretopli za ta letni čas, pa vendarle uspešno čez mesec.